Ne vem, če ste vedeli, ampak v Vojašnico Murska Sobota se 26. junija vrača po dolgem času prostovoljno služenje vojaškega roka. Tada, če ste stari med 18 in 27 let, moški in ženske, bi se radi v 14 tedni marsikaj načili, marsikaj spoznali in se imeli fajn, zdaj pa še zaslužili 1400 evrov, ste vabljeni, da zvete več.